popisa in sploh ne razmišljam. Pridejo kar tako, padejo z neba, v odprt lijak na glavi in se zlivajo navzdol do prstov, ki nervozno čakajo na tipke, da se bo njihova nekoliko lena šefica spravila k pisanju. To je vaš motivacijski vers, bi nam lahko mogoče povedali, kako ste se zadovoljili. Najprej ne lepo pozdravim svoje, da vem, gledalke, poslušalke in gledalce, poslušalce in hvala za povabilo na vašo šolo. Zdaj tole, kar si prebrala, je, se spomnim, da sem to pred mnogimi, mnogimi leti napisala, najbrž me je kdo vprašal, ne, in to je pa ostalo na internetu. Zdaj, kaj sem s tem hotela povedati? Najbrž to, da se včasih zamisli kar tako zgodijo in se pojavljajo v moje glavi. In včasih sem čist preveč mogoče malo, ne bom rekla, vse bi vsaljena, ampak včasih se mi pač ne da zapisati tega, ne, kako kar greja. Zamisliti, kaj zapisati. Še enkrat dobrodošli in zdaj imamo za vas par vprašanj. Ja, hvala. Ali vaše knjige za otroke in mladostnike se razlikujejo v verkoteku? Ja. Pišem knjige, ki so mogoče malo za otroke, čeprav te slikanice so v bistvu napisane na tak način, da so da jih lahko berejo tudi odrasli. Da so to teme, ki bi lahko zanimale tudi odrasle. Pravzaprav so vse knjige na nek način take, da jih lahko berejo tudi odrasli. Teme so različne, zagotovo so. Ene so bolj, govorijo bolj o sodobnih težavah, problemih, ki jih imajo mladi ljudje. Druge so nekako univerzalne, recimo o beguncih. Ja, različne so. Sicer nisem prebrala vseh vaših knjig, ampak z naslovov je razvidno in pa po mnenju mojih sošolk so pa prebrale nekatere vaše knjige, da so teme tudi bolj zahtevne. Ja, verjetno so zahtevne, ja. Zato, ker sem tudi jaz nekako zahteven človek v tem smislu, da me zanima ta svet, kakšen je, da me ne zanima samo, ne vem, površna plehka, zabava, da rada gledam, kaj je za stvarmi, kada na nek način iščem resnico, ali pa me zanima to, kar stoji za dogodkom, zakaj se kaj dogaja, a bi lahko se dogajalo drugače. Taka sem že nekako po naravi in potem to seveda, ne, to se zagotovo se vidi pri mojem pisanju, da so tudi teme potem na tak način bolj zahtevne. Pa ste tudi vi kot najstnica doživeli, kaj od tega, če napišete? Pravzaprav ne. Razen Punčka in velikan je na nek način delno autobiografska. To vas sicer noben ponavadno vpraša, ampak res je en delček, ne vem, a si prebrala Punčka in velikana? Ne, otrok. Tudi se vam prebrala, lahko prebereš, če priporočam. V bistvu, tam se je zgodilo, da sem jaz kot otrok zbedila očeta, ki je počival popoldan in se je razjezil in je tekel za mano in jaz sem splezala na drevo, ker sem mislila, da je hudo jeza name in on je vrgel kamen, ne skalo, ampak majhen kamenček v besu in kamenček seveda letel mimo in razbil okensko steklo pri sosedih. Jaz sem bila pa res zelo, zelo prestrašena. To mi je bil največji strah, verjetno, ko sem ga doživela v življenju. On se pa niti ni zavedal tega, samo mi je trenutno jezal. In to sem potem uporabila za napisati po slikanicah. Ali svoje otroške knjige posvetite svojim? Zdaj se mi, a veš, da se sploh ne spomnim, kako vse sem počutila. Sem lepo vse. Vem, da sem mislim, da sem tole posvetila mojemu očetu, ker sem njegove zgodbe. Na drugi strani je bila kar dobro sprejeta knjiga, je pa tudi izbrana za Rastnič knjigo ta projekt. In delno je napisana po spominih mojega očeta. Mislim, da sem njemu posvetila. Drugo se te ne spomnim, mislim, da sem še nekaj posvečala. Mislim, da sem tole moje prijateljci, ki me je podpirala. Otrokom pa še nisem posvetila nobene knjige. Ali se vam zdi, da mora pisatelj doživeti vse, ko napiše? Ne. A veš, človek, ki veliko bere, razvije sposobnost empatije. To je ena od prednosti branja. To pomeni, da ko bereš o svetovih, nekih, ki jih ne poznaš, o ljudeh, mislim, junaki, po knjigah, ki živijo popolnoma drugačne življenje kot ti, se preko poistovetenja z njimi, na nek način lahko podoživljaš ta drugačen svet, ki ga mogoče sama ne doživljaš. Temu se pa reče, da razviješ empatijo preko tega. In zdaj, ko razviješ empatijo, imaš sposobnost se uživljati v življenja različna in različne težave in probleme različnih ljudi. In to potem pisatelji uporabljamo pri pisanju. Ni potreba, bog ne ve, če bi se jaz morala vse to preživeti, ne,
Čeprav res je zdaj postalo moderno, da ljudje predvsem pišejo autobiografijo, pravijo o svojem življenju. Imate kar nekaj nagrad, oziroma ste bili kar nekajkrat nominirani. Bi izpostavili kakšno nagrado, ki ima za vas posebno? No, definitivno ima nagrada za tole knjigo, ki je Lovna zvezde. Ja. Tamle je. Ja. Zaradi tega, ker sem dobila jubilejno nagrado Levstikovo, bil je razpis anonimni natečaj. Je bil za to knjigo in to je bila moja prva knjiga, ki me je pravzaprav naredila za pisateljico. Ker namreč, da nekak sem živa in si nisem predstavljala, da živa z glavo, da je lahko bila za res pisateljica. In sem poslala to svojo zgodbo na natečaj, sam zato, ker je bil anonimen. Drugač si ne bila in zmagala in dobila to nagrado. In to je bil začetek mojega pisanja. Takrat sem se šele upala nekaj drznila za res postati pisateljica. Študirali ste grafično oblikovanje, a ste poklic po študiju opustili. Če bi lahko izbrali študij ponovno, imate v mislih, kaj bi bilo? Ja, dobro vprašanje. V bistvu sem nekako zgrešila poklic, tega, ker sem vedno imela rada knjige. In jaz zagotovo bi književno študirala, če bi spet lahko. Ne. Čeprav tudi to ni bilo tako slabo, ne, ker me je likovna umetnost tudi zelo. Vsa umetnost me je vedno zanimala zelo. Pa vam zdaj študi kaj oblikovanje? Ne, ker jih ne oblikujem samo, to ponavadi delo. Imate pa kakšno delo? Nekako se ne vtikam v to. Okay. Je pa res, da ne rada vidim dobro oblikovano knjigo z lepo naslovnico, a ne, to znam še nekako načeti. Ampak res, to se pač pri moje delo pisanja, delo s tem strokovnjakom. Že prej smo slišali, da je vas, da je nas rojstni dan, kako dobro bi praznovali. Ja, jaz mislim, da sem ga ravno kar zelo lepo praznovala tukaj pri vas in sem zelo zahvaljena za to izkušnjo, ker ste krasni mladi ljudje in otroci in mi je bilo zelo lepo z vami, tako da mislim, da je bil to že vrhunec mojega dneva, pa šele začel se je. Hvala za vaš čas in hvala, kako razumete, zdaj bi pa še prosili podpisu. Ja, hvala vam za povabilo in še enkrat res lepo mi je bilo z vami. Hvala.